Nahajamo se na gradbišču. Nekoč je bil tukaj radenski bazen, po novem pa bo tukaj stal amfiteater. Amfiteater, ki bo imel več namenov, predvsem družbenih dogodkov, kot so festivali, kot so glasbene prireditve, kulturne prireditve. Tukaj bomo vsak četrtek imeli projekcijo kinodvorane. Tukaj bojo lahko otroci gledali risanke, osnovne šole in srednje šole predvajali dokumentarne filme v svojem izobraževalnem programu. In vse tisto, kar nam bo prinesel čas, kar bo aktualno zahtevalo, dobivamo en novi prireditveni prostor, v katerem bo lahko 6 ljudi sedelo, okoli 10 tisoč ljudi pa bo lahko zraven stalo.